Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice, ko nastaja ta posnetek, je sobota zvečer in jaz sem v sosednji Avstriji, tukaj pred prizoriščem graškega erotičnega sejma, ki je priljubljena destinacija za številne Mariborčanke in Mariborčane. Veliko mariborskih registracij je bilo zaopaziti na parkirišču in zdaj jaz tu čakam pri izhodu, če bom zasledil kako domačo govorico, mogoče... Pa kaj se zadavla? Te pa na pol pregrizna kocka, da ja te vdarim po hrbtu, malo samo. Ja. Dobro večer. Pa kaj žereš, sirčit ga? Ja te so ponudili. Če nimaš sline, sir je za nas normalne, ko se nam je nabrala slina gor od sejma, pač da v normalo. Ti pa imaš suhe lape, ker si se slinila, no, od pa zadnici šla z mano. In ne jej, ne vzami celega sira, cele kocke, če ne moraš. Kaj te vržem tu v jezero, no? Se malo je res nenavadno, ne, da tu pri izhodu sir ponujajo. To vi veste zakaj? Na pravih totih partih še pršut, pa kaka oliva. Pa imaš pol z olivo igre, pa se zdaj to ni važno. Kaj jemle sir, če ni, te pa ne prvo spije. Kaj se bo zdaj mi tu zadavla? No, kak je bilo, povejte? Pa tak, moram malo vtise še, ker jaz to strokovno na to gledam. Ne, zdaj kot neki tu navaden, da imel jezik vum pa rdeče uhe, se vidite, da čist nič ni nobene spremembe na meni. Pač primerjam te sejme, ne? Aha, tudi s celskim? To je pomembno, ravno s celskim, ker to je pomembna plat življenja, ne? To je pač treba vzdrževati, trenirati in tako dalje in da vidiš to ponudbo, popraševanje. V celju je tak. Ni vse tako lepo, ne? Zdaj, če primerjamo eno stojnico z temi pripomočki, ne? Seksualnimi, ki jih pač hostese predstavljajo, ne? Tukaj je bilo vse 4D ekrani, zadi svetloba prava, ono sem pa. Ja samo narabila 18 minut, da je razpakirala eno stvar, ne? V celju je stojnica tako za, ne vem, zobne ščetke, ali pa v trgovini za pašteto. Pač postavljena streha, gor zadi ni bilo nič. Samo v celju po 3 minutah ona že delala. Že arbajt. Veš, kaj ti hočem reči, ste že videlo, kaj je pa čemu služi, ne? Zigi zagi takoj, ne? A tu pravite, so malo bolj zadržani, torej? Tu rabi, zdaj, da bi ona to pokazala, ja sem tako vejo, čemu služi, zdaj ne, more zdaj mlačne vode, si ona zmislil, ko 30 cm gumo da vun, jaz tako vem, kam to paše, kam pa ne. Ampak se lahko greš 3 frankurte, zdaj žipim vmes pojest, veš, ker me živčnega dejala, pa to, pa navodila vun, pa se dvakrat zasukala, pa dobro, kaj zdaj ti delaš, kira bo plesala, ne? Če si je razpakirala, te uporabi to, ali pa daj nazaj v škatlo. Ajme, zdaj tu, ne? Jaz pa prvi prstojnico. Še proti meni migala. Najboljše, da me po glavi vrežeš. Sto to gumo. To smo videli, to že videno. Pač da vidiš različne hostese, sve da vidiš kak pač, ne? Ja, im pasum ga. Ampak te pravim, dugo je to. Tudi glavni program na odru. Mi smo bližni z namenom, imamo čas pa vse. Tu je bolj poudarek na umetniškem nekem, ne? Ampak če jo proste. Če mene to zanima, grem neki kvaliteten kabaret, ali pa v teater, Maribor, imamo najboljšega. Pa bom tam sedo, ne? Le ene moti, ker se v celju v 3 minutah nagija. Kaj pa te ne bojo na erotičnem sejmu, ne? Najboljša so v mantlih. No, samo v celju ni bilo Hamera iz Jamajke. Zvonka, daj bodi bolj strokovna. Malo, bo tako priješ v mesnicu, tudi ne rečeš, to ti največji kosme, daj te pač vprašaš, kam spada, kaj je to te leti na svinsko, ki pohor je bif, ono sem pa te malo vprašamo. Ne pa kuj, daj mi to ti štikli celi. Pa ne veš, kam je, kaj spada Poljska, ono sem pa tja. Ja, dobro, te pa, če hočeš bolj strokovno, bil je temnopolti gospod s 3 nogami iz Karibskega otočja. Kaj? Novo meno kraj. Dobro, dobro, mislim. To je pač en pristop, ki ga ne bi smelo biti. Ona je pač videla totega, ki je pač narava v Jamajki izredno bila na njegovi strani, oziroma nekaj je šlo hudo na robe, bom tak rekel, ker to ni normalno. Dobila suhe lape, pa se zdaj tudi malo gotsko je mentala skoraj zadavla. To so obiskovalci, ki pač so v napoto na takem sejmu, to smo to reči. Kaj boš ti še en keze? Ja, kautu se spravi, da me ne sramote več dela. Dobro, hvala lepa, da naslednjič ne bo zabite resnica, ni blenica, pa vendar marsikomu smrdi.